Neposredni povod za to srečanje je bilo pa moje povabilo oziroma predlog, da bi se tudi mestna občina Ljubljana in gospod župan Zoran Janković vključila v neformalno srečanje okoljskih ministrov, ki bo med 11. in 12. aprilom letos v Ljubljani in na Brdu. Tam bomo poleg ostalih tem bomo odprli tudi teme, ki so povezane na nekatera tehnološka vprašanja, ki so vezane z biogorivi druge generacije, še posebej v kombinaciji z gozdom, gozdno biomaso in biotsko raznovrstnostjo. In moja želja je bila, da bi del tega dogajanja se dogajal tudi javno, med ljudmi, v soboto, nekje v Ljubljani. Gospod župan je na to našo pobudo odgovoril pozitivno, ampak ne bi bil pa gospod Janković, če ne bi ob tem poslal še približno 20 dodatnih predlogov tem, o katerih se želi pogovarjati z nami, ampak mi smo ga presenetili in smo seveda njegovo pobudo zelo, rekel, takoj sprejeli in danes smo že šli skozi nekatera vprašanja, gospoda podžupana in moji sodelavci pa pogovor nadaljujejo, kot rečemo, kar 21 okvirnih tem je, ki smo jih danes odprli. Jaz bi samo nekatere zelo na kratko pokomentiral, potem jih bo pa pokomentiral še gospod župan. Pričeli smo z finančno zelo zahtevnimi projekti, ki so vezani na pridobitev sredstev iz kohezijskih skladov. Še posebej je pomemben projekt izgradnje velikega regijskega centra za ravnanje z odpadki na območju mestne občine Ljubljana. Mislim, da je prav, da ko skrbimo za celotno območje Slovenije, da smo seveda še posebej pozorni prav do Ljubljane oziroma mestne občine Ljubljana. Projekt, ki presega 100 milijonov evrov, to moram povedati, je tudi največji kohezijski projekt, ki je v novi finančni perspektivi tudi rekel, predlagan in je že načeloma strani Evropske komisije sprejet. Je razumljivo, da tak velik projekt zahteva tesno sodelovanje na strokovni ravni, na tej tehnološki ravni, tudi na ravni rekel, ekonomske upravičenosti in lahko samo rečem, da ker je torej tako velik projekt, ga itak formalno že vnaprej je dobila Evropska komisija in posebna delovna skupina Jaspers, ki bo vse te projekte, torej te rekel, atribute projekta ocenila in gremo naprej. To je prva tema. Druga tema je bila vezana na pridobivanje sredstev kohezijskega sklada glede odvajanja odpadnih voda. Tu smo ugotovili, da zadeve tečejo dobro in usklajeno. Tretja tema, ki ni samo tema mestne občine Ljubljana, ampak je občutljivo vprašanje številnih slovenskih občin, je vprašanje, ki je vezano na ceno nekaterih komunalnih storitev, še posebej na ceno vode. Tukaj smo se dogovorili, da bo posebna rekel, skupina, ki pripravlja kriterije za določitev novih cen, nekaterih novih storitev na področju komunalnih storitev, še posebej tudi vode, da v tej skupini je že do sedaj, pa bo še bolj aktiven tudi predstavnik mestne občine Ljubljana. Tukaj moram povedati, da formalno je vloga našega ministrstva, da ko da neka mestna občina pa občina predlog za spremembo cene, da strokovno mnenje in ga poseduje resorje za gospodarstvo, to pa potem predlaga spremembo cene na vladi. Tak je postopek in mislim, da smo tudi to komunikacijo v vsebinskem smislu danes okrepili. Glede prostorskih aktov, mestna občina Ljubljana je zelo resno vzela eno ključnih nalog, ki jih ima glede odnosa do prostora in je sedaj v zelo pomembni občutljivi fazi sprejemanja strateškega prostorskega načrta in izvedbenega prostorskega načrta za področje okolja in prostora, ker se dotika tudi nekaterih območij, ki imajo nekatere varovalne mehanizme, če omenim to robno območje proti pač Ljubljanskemu barju, da smo se tukaj dogovorili, na kakšen način bo seveda strokovno in korektno se bo to sodelovanje nadaljevalo na ta način, da bo lahko javna obravnava pričela 22. aprila, ki je pomemben datum za mestno občino Ljubljana. No, nekoliko višji, ne decibeli, ampak nekoliko bolj živahno smo se pogovarjali, ko smo prišli do najbolj občutljivih vprašanj, v katere je gospod župan zelo pogumno se soočil. To je vprašanje problematika vrtičkov mestne občine Ljubljana, vprašanje odlaganja odpadkov ali pa problematike črnih gradenj in tudi sodelovanje mestnega inšpektorata in pa inšpektorata Republike Slovenije za okolje in prostor. Nekaj se je tukaj že premaknilo, župan ni bil zadovoljen dinamiko z državne strani. Mislim, da smo se dogovorili, da bo tudi konkretni, vse v okviru pristojnosti. Mi danes, to srečanje ne pomeni, da ti posežeš v neko pristojnost in se na neki taki ravni dogovoriš. Postopki tečejo, ampak je važna pa dinamika leteh. Ja, mislim, da bi župan tukaj ni bil najbolj zadovoljen, ampak jaz pa sem videl premike tudi na tem področju in današnji sestanek je tukaj pomemben
Ne nazadnje, če vam lahko povem, samo na območju, katero območju smo rekla, je to čutivo? Območju Save je sproženih več kot 100 postopkov. In to v zadnjem letu dni. V prejšnjih letih tega ni bilo. Torej, se tudi tukaj premika se in mislim, da se bo tudi nadaljevalo. Potem so pa seveda teme, ki so vezane poplavno ogroženost južnega dela Ljubljane, strateško, občutljivo, resno vprašanje izgradnje vodnih zadrževalnikov gorvodno, resna tema, naše ministrstvo zaključuje te postopke, tukaj je potrebno tudi korektno, vsebinsko in zelo transparentno sodelovanje z nekaterimi občinami, ki so gorvodno, če omenim Horjul, Polhova, Polhov-Gradec, občutljivo, resno vprašanje in veliko delo, ki smo ga v preteklosti vložili v torej, poplavno ogroženost južnega dela Ljubljane. Pogovarjali smo se tudi o onesnaževanju zraka v mestni občini Ljubljana. Naše ministrstvo pozdravlja in ceni napore mestne občine, ki je sprejela operativni program varstva zraka v mestni občini Ljubljana. Del rešitev, ki so tukaj zapisane, bodo lahko tudi sestavljen del našega poročila, našega ministrstva Evropski komisiji, se bo pa posebna skupina dobila prav na temo politike trajnostne mobilnosti, ki je tudi sestavni del tega operativnega programa varstva zraka v mestni občini Ljubljana. Dotaknili smo se na kratko tudi prihodnosti botaničnega vrta Ljubljana, ki ima zgodovinsko vrednost, ki ima strokovni pomen. Nismo njegovi formalni nosilci mi, kajti njihov lastnik je univerza, ampak zaradi pomena tega vrta želimo tudi naši ministrstvo sodelovati, tam, kjer pač lahko. Podobno velja za zelo pomembno vprašanje razvojnih načrtov živalskega vrta Ljubljana, formalni ustanovitelj in lastnik je mestna občina Ljubljana. Njegov pomen pa je velik in čeprav nisem formalno pristojen, sem že pripravil gradivo za vlado in bom predlagal vladi, da odreagira na pobudo mestne občine Ljubljana, da razmislimo o tem, da bi morda bila tudi država soustanovitelj živalskega vrta Ljubljana. S tem bi potem lažje našli tudi nekatere dodatne finančne vire, nekatere evropske vire. Naše ministrstvo bo pa aktivno pri tako pripravi nekaterih prostorskih načrtov in komunalnih veliko rešitev, ki jih preprosto živalski vrt za svoje razvojne načrte potrebuje. Sodobno osnaževanje, gospod župan, smo rekli, da je to dolgoletna tema, ki se je zdaj zaključila. Smo pa odprti, če bo potrebno kakšen popravek te uredbe narediti, so pa tudi dolga prehodna obdobja, tako da ne bi povzročala kakšnih dodatnih večjih stroškov. In mislim, da hidroelektrarna na Ljubljanici, če bo potrebno, smo rekli, da bi bilo dobro, da če je možnost, da se pač to uredi in predstavniki mestne občine Ljubljana so nas tudi opozorili na nekatere zakonske tekste, ki jih imamo sedaj v obravnavi. Zakon o vodah bo na tej seji sprejet, imamo manjše spremembe stanovanjskega zakona in smo rekli, da bomo tudi njihove pripombe, ki so jih pa že posredovali v okviru skupnosti občin, ki bomo še dodatno upoštevali. Torej, moja ocena je, da so taka srečanja zelo pomembna in da se dogovorimo za roke in nosilce, da je pač pristojen, da je aktivn, da se nekatere stvari premaknejo naprej. Toliko z moje strani, gospod župan.